Hola, živijo, danes smo 27. rožnika. V enem tednu sem dobil ene 8 klopov, s tem, da sem jih dobil ta prve dva v zgornji resnici pri Kranju, pol dva v Pomjanu pri Kopru, pa zdaj tri na Kolpi. Črnomelj, Metlika, Semič. In to je zdaj glih en teden od končanja vojaških vaj, ne. In komarjev je milijarde, ne. No, in Nato je kriv za to, ker so z avioni dol metali okužene klope z vojaškimi virusi in okužene komarje z vojaškimi virusi. Pričakujte epidemijo raznih bolezni. Pričakujte, da je to vse bilo zrežirano in zdaj bojo nemudoma začeli potrebiti kult, ki imajo vse krivo za te bolezni. Nato vojaške organizacije so teroristi, ki se trebajo preganjati po smrti. Slovenija bo šla ven iz Nato vojaške organizacije. Združenje narodov, Unije, Evropske unije, to so bile popravke, ključke so izvire pitne vode. Smo že, ne znam, najtežje.